A pa dobre lukne. To verjetno dve, ne? A pa še kakšni ptički si jih gnezda delajo. Stop malo bližje za primerjavo, da te. Da zmerimo dva velikana. Ja, tako gremo krok vedno, te pa. Zdanavaš počasi, hodimo krok, da se gnena. Je dolga, ne? Ja. Ne boš ti tudi se dokumentira, ali... No.